Ciljamo na septembrsko sejo, da se pa seveda napovedala, da bo sprejeta nekaj malo manjšinsko vlado. Mislimo pa, da je interes za opredelitev strateškosti in varovanje določenih temeljnih interesov našega gospodarstva, takšno bo parlament, da bi se tudi sprejel. Je to bilo polno predvoma, da bo polno bilo sprejel. Je bila, lahko rečemo, slabo pripravljena ta strategija, da pač bo tak zamik? Gospod Golob. Glede, zakon je bil sprejet pred enim letom. Sektorske politike so bile agencije posredovane v roke, večinoma konca aprila. Agencija je v roku svoje delo opravila. Je pa res, da je problem usklajevanja sektorskih politik. Vi ste že omenili javno finančni okvir, kjer jasno agencija nima te pristojnosti in mora ta del uskladiti skupaj z ostalimi ministrstvi. Tukaj je glavni problem, kot je minister omenil, SOT, ki ga z obstoječim obsegom strateških nalog ne moremo rešiti brez poseganja v proračun. In to je, mislim, glavni del modifikacije. Pa bi imela pa še na drugo vprašanje. Zanima me, če gospod Križanič, če vas je 10,3 primanjkljaj danes presenetil. Lahko nam prej samo na temo strategije nalog, pa bi se potem vrnemo še na drugo vprašanje. Mene zanima, za katere strateške naložbe se utegne zdaj ta seznam strateških naložb zmanjšati, za katera podjetja? Glede, to je za to trenutku zaobčutljivo vprašanje, ki ga z razumljivih razlogov ne bi komentiral tukaj. Popadno koncu to. Kar naj zdi, to znamo, ampak pa so to odprte različne opcije in bo zadevo sam komplicirano, če jaz. Jaz bi v povezavi s tem vas vprašal, kakšni bo zdaj načrti države v zvezi z NLB-jem. Včeraj, kolikor smo bili obveščeni, ste se pogovarjali z gospodom Almunijo, a bo zdaj država sploh dobila dovoljenje za novo dokapitalizacijo, oziroma če delnice pridejo na tržišče, če bo na ta način pač treba iskati nova sredstva, je slišal, da bo ta cena pol nižja, kot jo je odštela država. To bi en vaš komentar. Torej, dovoljenje brez dvoma ja, ker še vedno postaja ta del protikriznih ukrepov, ki zadeva vlogo države v finančnem sektorju, da lahko sedimo v našim sistemskimi bankami in lahko dodatno sodelujemo, če se pokaže potreba, seveda je naš interes, da vstopijo privatni investitorji, da vstopijo po enaki ceni, kot je bila izvedena v prvi dokapitalizaciji in v teh prijev tega pogajanja tečejo. Bo je gospod Golob in bo pogajalska skupina še okrepljena. Ja, mene pa zanima, glede na to, da gre zdaj že za drugo dokapitalizacijo letos, a so predvideli moč tudi kakšni ukrepi zdaj proti zdajšnjemu ali prejšnjemu poslovodstvu? Tu imate odgovorno osebo, jaz to pričakoval, ja, glede na rezultate. Če ne pa vse proti nadzornemu svetu, oziroma slovenski predstavnik pomeni. Gospod Golob? Jaz bi najprej omenil, da je po naši analizi Ljubljanska banka vsekako trdnejše banke, kot je splošno javno mnenje. To ne pomeni, da ne obstaja veliko področji, kjer agencija pričakuje občutno izboljšanje. Ali bo agencija ukrepala ali ne, je predvsem odvisno od tega izboljšanja posameznih področij. S KBC sem bil kakšen pogovor? S KBC teče redni pogovori s gospodom Golobom. Jaz z njim zmenjujem predvsem stališča predvidovanja slovenskega finančnega sistema, tako da v tem kontekstu na približno dva meseca se poskušam dobiti ljudi, ki so kaj vse odgovorni za Ljubljanske banke. Jaz bi imela pol vprašanje, a vas je ta 10,3% primanjkljaja presenetil? Ta 10,3% je 10,3 kvartalnih prilivov, vezano na enkratni izjemen izdatek, ko je bila ta posredovanje države v dokapitalizaciji Ljubljanske banke, vezano na spet enkratni izjemni dogodek, veliko je zgodbo Ljubljanske banke v letu 2010. Na letni ravni to predstavlja 0,6 do 0,7 odstotka poslabšanja deficita. Nekaj bo prispevala še dokapitalizacija Adrie, približno 0,1 odstotek. To bo enkratni zneski, ki jih za naslednja leta ne pričakujemo, tako da bo v letu 2012, pa potem primanjkljaj še kar prej upadlo od pričakovanega, pa tudi letos bo manjši, ker prilivi vse nekaj, kar se ljudno kažejo. Plačevanje rebalans, ki ga pa moramo dati kot znak vladovanja stroškov kapitalskim trgom po padcu pokojninske reforme,
tudi dodaten impuls izboljšanja javnofinančnega ravnotežja. Na koncu leta pričakujem, da bomo s tem zadovoljni, da bodo zadovoljni tudi v komisiji. Drugo leto bomo pa seveda še bistveno v boljšem položaju zaradi letošnjega načrtovanja. Ampak se pravi, 5,5 odstotka primanjkljaja ob koncu leta ni ogroženo, ne bomo spreminjali teh. To bo zdaj boljše. Boljše bo, ker moramo enostavno, ker od razmer, ki so se pojavljali na kapitalskem trgu, to so te tkovane CDS-i ali višina zavarovanj, ki jih nudijo inštitucije, ki kupujejo naše obveznice. Te CDS-i, te cene stene, te zavarovanj so začeli zelo hitro naraščati, takrat, ker je bil referendum najavljen o pokojninski reformi in še hitreje potem, ko je pač referendum dal in kakršnega je dal in sedaj trgi čakajo na signal, kako se bomo mi odzvali na strani prihrankov na padec te reforme in z rebalansom in omejevanjem prevzemanja novih obveznosti, kar to sedaj delamo, bomo obvladali stroške do te mere, da bo zelo lahko hitreje znižali javno finančne primanjkljaj na začetku. To je pomemben signal, da je Slovenija stabilno, srednjeevropsko gospodarstvo, na kjer bi se lahko novi partneri zanesli. Torej, te komentarje nemškega časopisa, da se bližamo Grčiji, niso upravičeni? Jaz to štejem kot spodbudo za to, da vzamemo položaj resno. Položaj nas to zaradi padca penzijske reforme. Na to se bomo pač odzvali z večjim varčevanjem, kot smo načrtovali na začetku. Na začetku smo načrtovali sorazmerno mehek pristanek znotraj mase sekretarja, zdaj bo še potanje koliko bi treba. Kakšna dodatna pojasnila je včeraj Almunija zahteva glede kapitalizacije NLB-ja in Adrije in ali se Evropska komisija strinja s kapitalizacijo Adrije? Evropska komisija je dala ustrezna predčasna dovoljenja pri Ljubljanski banki, pri Adriji proučujejo, ker smo pri marca dali prvo prošnjo, da se zamanjša nepovratno subvencijo. Zdaj bomo šli v dokapitalizacijo, vezano na prestrukturiranje kreditnega portfelja, se pravi zamenjavo za equity swap, se zamenjavo dela kreditov v delnice, tudi ostalih kupnikov in pa povezano z vstopom strateškega partnerja. To so pogoji, kjer je Evropska komisija pri ostalih prevoznikih, ki so našli v krizi, dala takšno dovoljenje, pričakujemo, da bo tudi tu dovoljenje. Davno. Seveda pa radi vse podatke, mi smo jih vse čas na voljo, podatke tudi globalno. Postopek pri Ljubljanski banki, to situacija je v tej fazi, da mora se zdaj Ljubljanska banka sprejeti program prestrukturiranja, ker odpira javno pomoč. Tu so tudi tudi strokovnjaki iz ministrstva za finance in zunanja najemna inštitucija, svetovalna inštitucija, ki bodo skupaj zaključili ta program in ga skomunicirali, v naslednjem tednu bomo tudi skomunicirali, se pravi, da se bodo posvetovali s direktoratom za trg Evropske komisije in na tej osnovi potem oblikovali dokončen program, na tem bo komisija potrdila. Se pravi, to pokazuje, da je dovoljeno, da pomoč se daj mora potrditi program, še posvali tega programa bo na tem dokončen. Znam, vidimo še nam nek posvore. Ena pa se njima, prej se rekla, da ne pričakujete več dodatnih zneskov pri NLB-ja v prihodnih letih. Se pravi, država z finančnimi naložki ne bo več sodelovala pri naslednji dokapitalizaciji. To je dobro vprašanje. Jaz pričakujem, da bo banka imela profit, da bo del tega profita najmanj pol zadržan in da bo šel v povečanje kapitalske ustreznosti in krepitev položaja banke kot pomembne finančne inštitucije, ki zagotavlja stabilnost delovanja našega bankovnega gospodarstva. In še eno čakoval tudi do sedaj, ampak je pač tako na mesto. Še eno vprašanje za kolega, ali podpirate trošarine na sladke pijače? Fakin je predlagal to pokrivanje zdravstvene blagajne. Ministrstvo to ni treba odločiti, kaj to pomeni. Na prvi pogled pa zveni se pačeš, ker je to ne dodalo. Še eno vprašanje imamo, zapučimo. Ministar, glede na to, da novi zakon o sodiščih in sodni red predvideva, da bi 22 sodnikov zdaj z razporeditvijo, pa potem kasneje še 10 z dodelitvijo v te specializirane sodniške oddelke, na mesto plače okrožnih okrajnih sodnikov prejema plače okrožnih oziroma višjih sodnikov. Me zanima, glede na to, da so sodišča samostojni proračunski uporabnik, ali je že znanost, kje so počrpala masa za plače in glede na to, da imamo
oziroma so bila podobna situacija kot v tožilstvu, kar je minister dala tudi ponedeljek potrdil. Me zanima, kolikšna, če že znamo, kolikšna finančni učinek bo pa z ustanovitvijo tega nove posebne skupine tožilske, ne tista obstoječa, ampak še 12. okrožnega tožilstva na računovodni ravni. Kolikšna masa bo šla za njihove plače? Izračune pa bomo poslani, tako da bo naša služba zbrala ustrezne podatke, da boste dobili. Splošna ocena je taka, mi smo, ko smo sprejemali ta zakon, smo bili zelo pozorni na to novo ureditev in je to zagotovljeno, da ne bo terjala nobenih novih povečanih javnofinančnih izdatkov, ampak da bo izvedeno s prerazporejanjem. Katerih delov pa recimo, ali govorijo o sodiščih ali o... V sodiščih, podobno potem na tožilstvih. Pravi, gre za povečano specializacijo, ni pa za pričakovati, da bo to delalo povečana sredstva. Se zapravljam gospod Grobo in finančnega ministra, hvala lepa, in pa glavni predsednik vlade, Zorana Pahorja, ki